Spoštovane in spoštovani, dobro večer in dobrodošli na dogovor, ko potrebujemo skupaj s fakulteto za turizem in knjižnico Brežice. Skupaj večer pripravljamo že petič. Nocoj se odpravljamo na Japonsko. To je edinstvena in čudovita dežela, ki združuje naravo in ljudi, turizem in tradicije ter zabavo in spokojnost. Svojo pestrostjo je raj za vsakega fotografa in popotnika. Naš nocojšnji gost združuje prav to, popotništvo in fotografijo. Nejc Draganec je popotnik, fotograf in biolog. Podal se je v marsikateri kotiček sveta in objektiv ujel ujeti dih imajoče podobe. Med vsemi pa zagotovo najbolj izstopa njegov fotolov na izbruh najbolj aktivnega vulkana na svetu, Sakurajima na Japonskem. Prav tu je nastala fotografija, s katero je zmagal na prestižnem PMA fotografskem tekmovanju 2019, to je tekmovanje za najboljšo nočno fotografijo. Danes nam bo razkril, zakaj je ravno Japonska še vedno ena izmed njegovih najljubših popotniških in fotografskih destinacij. Pozdravljam ga, pozdravljam v knjižnici Brežice, mi pa se prepustimo lepotom njegovih fotografij. Se pravi, današnja tema bo Japonska. Kukor je bilo pogledan že v vodu, tisto, kar je meni osebno najbolj navdušilo na Japonsko, so ti njeni kontrasti z možnost Japoncom, da združujejo na prvi pogled mogoče nezdružljive stvari, kontraste, nasprotke, vsako. Tako da, kar se mene tiče in tudi tisto, kar mene tako navdušuje, da se na Japonsko zmeraj za sebe vrnem, je ravno to, da vedno nekaj najdeš. Ne glede na to, kako se počutiš, ne glede na to, kaj te v tistem trenutku najbolj zanima. Če je to mogoče nek futurizem, a ne, se to vsi vemo, Japonska je že skoraj stereotipno, a ne, znala potem, da so zelo futuristični, no vem problem, greš v kakšno posebno sekcijo Tokija, najdeš tam futurizma, ki bo mogoče bilo spršil šele čez 10-20 let. Če te zanima bolj narava, mogoče je eno uro vožnje stran Shinkansenu s kakšnim tem njihovim hitrim vlakom, pa si sredi narave pa srednji česar. Tako da vedno se do vsakega nekaj najde in to je tisto, kar pač mene na Japonsko vedno znova navdušuje. Zdaj ta pot, v kateri bomo danes govorili, tako da tako močno fotografsko orientirana, je potekala takole, kar tukaj vidimo na zemljevidu, se pravi od severa do juga, vključno z Okinavo, pa tudi od shoda do zahoda. Vse sem si pogledal, pa dokumentiral in tudi bomo zdaj naslednji uri to na hitar čez preletel. Še enkrat, če so kakšne dodatne vprašanja, z največjim veseljem po zaključku radnega dela, ker bomo lahko bolj v detalje. Okay. Se pravi, tudi če me slučajno najamete po zaključku radnega dela ali če se kakšne dodatne vprašanja pojavljajo naknadno, vedno sem dosegljiv na vseh mogočkih družabnih omrežjih. Praktično povsod me najdete pod blagovno znamko Bandagrafi, kaj je moje podjetje, pa pod seveda moj imeno, Nejc Draganec, če boste iskali, me ne bi smel biti težko najdete. Počakam, jel, par slic, ja. Ok, zdaj kako potovrti v Japonski? Obstaja mnogo dobrih načinov, a ne mislimo enega pravilnega, ampak je pa sigurno eden izmed teh, ki je najbolj podoben, pa tudi cenovno med bolj ugodnimi je potovanje z vlaki. Zdaj, te Shinkanseni so verjetno vsem znani, to so te ekstra hitri, a ne super hitri ekspresi, ki grejo 300 na uro, a ne ali več, se z njimi peleš po Japonski. Zdaj, če hočete se peljati z vlaki pa raziskati Japonsko z Shinkanseni, je tako, da vam priporočam, da si vzamete JRS. To je prepustnica za njihovo JR nacionalno, se pravi Japan Railways, njihovo nacionalno železniško podjetje. No in s to prepustnico potem lahko v bistvu opraviš praktično neomejeno število voženj v nekem časovnem obdobju. A ne, se pravi, to prepustnico kupiš za neko obdobje, en teden, dva tedna, tri tedne, potem se pa lahko praktično neomejeno peljaš. V njoj vključen tudi so vključeni določeni lokalni vlaki, pa trajekti, pa gondole, tako da je cenovno precej ugodna zadeva, ki pa seveda še zmerni cena, ne, samo v primerjavi z ostalimi zadevami je mogoče bolj ugodna. Zdaj, čisti z osebne izkušnje, to se seveda vsako leto spreminja, ampak takrat, ko sem jo jaz vzel okoli 14 dnevno, ker v Sloveniji je treba jo daleč naročiti, tam je ne moš kupati, tudi tako je povedno, ne. Prijem, ker ste na Japonsko, morate naročiti, tako da jaz sem jo naročil v Sata Trevor, zdaj pa novim so nomadov. Potem dobiš voucher, tam ga pa zamenjaš pa za to obdobje, kako hočeš vozovnico imeti. No in takrat je bila 14 dnev na 350 evrov. Tako da ta vozovnica ni lihko cena, ampak pol, kaj sem preračunaval v teh 14 dnevih, če bi hotel to posamezne karte kupiti, ali pa mogoče avto najeti, pač vse te zadeve, ki sem si jih takrat pogledal videti,
bi prišlo vsaj trika tok, če bi hodil v kakšen drug način. Ne? Tako da se vsem zelo splača, to je ena izmed teh prvovodnih zadev, ki jih lahko izbereš. Zdaj, kako ste tja prileteli, še en tak čez popotniški nasvet, ima mogoče kdo res planjati na Japonsko, kakšno roko gor. Ok, no super, vidim, da je kar nekaj interesanto. No, tisti, ki boste rešili, imate v bistvu samo dve opcije, da tja priletite. To je ali Haneda letališče ali pa Narita. Zdaj, če boste prileteli na Narito, vam priporočam, da takoj na letališču že svoj voucher ponovite, dobite GRPS in ga izkoristite že zato, da se z Narita peljete do Tokija, ker v tem primeru imate Narita Express, brezplačno oziroma pač vključeno, ne, v to ceno. In potem greste raziskovati celo Japonsko in pustite Tokio za na konc, ker vam ta prepustnica poteče, pa na konc Tokio raziščete. Če priletite na Hanedo, tam pač nimate tega, ne, tega prevoza že vključenega v te JRPS-e, si vzamete neko drugo vozovnico, pa potem mogoče najprej Tokio raziščete, pa pustite to vozovnico za na konc, pa potem celo Japonsko z njo prečešete levo in desno gor dol. Kar se tiče same vedenja na vlakih, to bom prav posebej poudaril, ker je zelo pomemben. Aha, takole. Napačno, da sem kliknil, bo šlo naprej. Ok, kar se tiče vedenja na vlakih, zelo pomembno je, da ne govorite po telefonih. To je ena taka stvar, na katero so Japonci zelo občutljivi in drugače, ne? Zelo skromni, zelo sramežljivi, neč kaj preveč agresivni Japonci. In to toliko zelo mod, če te vidijo, da na vlaku govoriš, da ti bojo tudi povedali, da to vse ni prav. Ne? Tako da to nikakor očet. Kadar čakate na svoj vlak, se čaka zmeraj vrsta. Ne? Dobite karto, na karto vam piše, v kateri vrsti morate čakati, pomembna je rezervacija, ni rezervacija, kjer vagon. Tako da teh vrst je kar precej. Če se slučajno ne znajdeš, vprašaš, z veseljem ti povedo, ti pokažejo, kje pa če moraš stati. Je pa to v zadnjem času postalo dosti lažje. Prvič, ko sem šel na Japonsko, je bilo pred več kot 10 let, 12 let že nazaj, takrat je bilo bistveno težje se orientirati. Zdaj, v zadnjih letih je pa to postalo bistveno lažje, zaradi tega, ker se pripravljajo na olimpijske igre in je že praktično cela Japonska prevedena na angleščino. Tako da, če saj malo angleščine znaš, se nikom ne več znajdeš. Ni več treba prav njihovih hieroglifov znati. Tako da prva stvar vsaj zame je bila Tokio, zato ker sem prišel v Narito. Tako da izgledam, no, evo na letališču. Moram se navajati, da je bil kamer. Tokio. Zdaj, Tokio je, že prvič, ko sem bil tam, bil velja približno 10 milijonov ljudi. V teh 10-12 letih je vključno za svojo to svojo streljeno okolico postal 40 milijonov ljudi veliko metropolitansko območje. Tako da je največje metropolitansko območje na svetu, daleč največje. Ne? Naslednje je, mislim, da v Koreji, Seul, je tam okoli 30, tako da kar predvsej prednjači. Sam center, ga pa vidimo tukaj, gor na zemljevidu, je pa sestavljen na več posameznih območij. No, tukaj bomo zdaj videli prihod na letališče, pa potem smo že v prvem območju. Zdaj, vsako območje je znano po nečem, ne, seveda povsod dobiš vse, to zdaj ni strogo, ne, določeno, kje smi kakšne stvari, ampak še vedno so pa določena območja bolj znana, recimo, po nečem. Zdaj, tukaj vidimo območje Akihabara, Saksa, tako je, za Templar Senzonji. To je območje, ki je v bistvu znano po lokalnih tržnicah. Tukaj najdete v kasnejših popodnevnih urah ogromno tržnic, lahko si kupite razne zadeve, spominke, takšne stvari. No in meni je to moče še posebej zanimivo, zato ker se neverjetno hitro spremeni. Že prej sem rekel, 40 milijonov ljudi najdeš v Tokiju pa v bližnji okolici, ampak takole prijo zjutraj, 7, 6, tam nekje do pol 8, pa je praktično prazen. To je ena izmed stvari spet, moj nasvet, ki ga lahko dam sem, ki hoče Tokio ali pa celo Japonsko v bistvu doživeti, zelo pristno, zelo prazno, moraš biti čim bolj zgodan. Ne, tam po 6-7 ure, ko se naredim skoti praktično nikjer novega, potem tam nekje med 7 pa 8 se začnejo ljudje nabirati, kakšne fotografije, turisti, ki so tukaj zgodni. Po 8 uri pa tako 5 minutah se vse spremeni, imaš bolj rush hour in polna gužba. Ne, se pravi, se ti tudi lepo zavideti, zadoživeti. Vi smo kaj hočeš, če hočeš nek mir, pa preznimno je takole zgodaj, če ne pa potem počakaš, pa vidiš, kako se vse skupaj zelo na hitro spremeni, kar pa vidimo zdaj že na naslednjem. Slajdo, ne? Na tem slajdu vidimo pa Akihabaro, to je pa v bistvu območje Tokija, ki je tako izraven, Saksa. In je znano potem, pravimo tudi elektronsko mesto, znano je po tej elektroniki, moderno, po zabavi, pa po tako kulturi, se pravi kulturi njihovi te po moderni geek kulturi, ne? Ki so zelo za
razne animeje, pa za oblačenje, za cosplay pa take stvari. No, tukaj najdete tudi zelo zanimive barčke, recimo razne te slavne medkafeje, kjer ti strežijo dekleta na takrce oblečene v razno oblačila. Običajno najbolj taka navadna je, da imajo te služatkine, obleke, francoska služkinja, črna oblekca z belimi elementi. Imaš pa tudi kakšne bolj ekstravagantne kafeje, ki se jih da najdete, ne, recimo izkušnja punce, girlfriend experience, ker je vse čisto benigno, ne, da se ne bodo čudno slišali, ampak še zmer, pač tam se stavo sedajo pa pogovarjajo, kakor da so tvoje punce, ali pa recimo imaš ješke kot ljubljenčke, pa jih tam obožaš, pa mačke, pa tako naprej. Skratka, cel kup enih različnih tematskih kafejev najdeš, pa igranice, pa činko, je recimo ena taka igra na srečo, na katero so Japonci zelo mahnjeni. Tega imaš tukaj ogromno, na to je ta Akihabara. Shen District, tudi v bližini, je Chiyoda. Takole, ja, zdaj Chiyoda je taka bolj uradna, ne? Tukaj najdemo tudi cesarsko palačo, pa razne parke. No, jaz sem pa tukaj izkoristil zato, da prvič preizkusim še eno tako značilno japonsko stvar, in to so kapsula hoteli, ki vidimo tukaj. Zdaj je zadnji čas, ki opažam tudi druge po svetu, ampak se mi zdi, da najprej se pripada japonska. Zdaj vsaka takole kapsula, ker vidite, praktično, mislim, ni praktično, je ena soba. Ne? Tako da, ko greš v kapsula hotel, si vzameš pač eno sobico, eno kapsulo, imaš svojo omarico, ki je v kopalnici, tako da to postiš drugje, a ne so svojo opremo razen, pravim, no, samo moja soba in mišarjena noter, sem fotografsko prema sabo, zdaj bi sem kot nekje postiti, ampak vse ostale so tako prazne, niti nimajo vrat, imaš samo roleto in to je to. Zdaj, ta zadeva bi se čelo, če mislim, ne, da bo dokaj pocenili, ne, to dobiš samo eno tako le kapsulo, v resnici, sploh za skupine, ki mogoče potujejo jih več, recimo tudi za par, z nami bistveno cenejš kašen hostel. Za primerjavo, v kapsulo hoteli, v kapsulo hotelu, je bila ena soba 45 evrov, se pravi ena kapsula, ki računamo v evre. Med tem, kar si lahko recimo mečkam ven iz tega čisto glavnega centra dobil hostel za dve osebi za 30 evrov. Ne? Tako da je bilo tudi trikrat cenej kašen hostel najet, če si hotel jet na budget varianto. Ampak izkušnja pa ne ponovljiva, tako da hotel sem vsaj enkrat doživeti, da vidimo, kako to zgleda. Moram pa priznati, da se mi ne bodi dih nekaj nazaj. No? Tako da. To je bilo to, ja. Še ena taka zanimivost, kada boste v kapsula hotelu, vas bo skoraj sigurno, če bo par potvovo, bojo ločili tuži na vrati. Imate že sreče, če vas skozi ista vrata motor spustijo, vas bo potem na recepciji ločili vsak svoj lift, vsak svoj štuk, ne, na stropje, tako da se ne vidiš do naslednjega dneva. Ampak hostel je pa to bolj svobodno. Tukaj sedaj smo zdaj na Golden Guy, v prevodu bi bilo tako zelo čudno ime, Poscana ulica, ki bi bil dobesedni prevod. Je, da kaj se v Šinčuku, je pa tradicionalna tudi ščitena ulica, ostaja praktično nespremenjena od časa druge svetovne vojne. Gre praktično ne za eno ulico, ampak za šest uličic, ki se na sabo prepredajo in povezujejo. Pregledujejo jih pa samo mečkani mini bari. Ker reče mini bari, mini gostilnice so res mini. To prijaš noter, noter skozi eno zavesico, pa imaš potem mogoče tri stole noter, ki so za šanko in tam te potem nekdo postreže. Ne? Zdaj veliko teh barčkov je tudi samo za lokalce. Ne dovolijo, ne? Pač tujcem, ki vidijo, da si gajčen, da si tujc, ti prijazno povedajo, da je bo vse zborno in vse zasedeno, čeprav je, da je vse prazno. Tako da v tem primeru pač greš k sosedom, pa te bojo sosedi postregli, prez veze se pregovarjati, ker ne boš nič dosegel. Je pa ta lokacija, ki se sploh znana po tem, ker to je ta Shinjuku lokacija, je upravna lokacija Tokija, tukaj imaš te upravne stavbe pa poslovne stavbe. Da sem prihaja, se pravi, da to Golden Guy prihajajo najprej na kosila poslovneži iz teh okoliških biznisov, ne, nebotičnikov. Zvečer, kar je pa sploh spet zanimivo, je ta kontrast japonski, pridejo plažurat, pridejo se pa zabavati. Ne. Čez dan so tako urati, čist polikani, poštrikani, a ne tretja oblika vljudnosti do svojih nadrejenih. Potem pa po tem, ko zaključijo delo, pridejo v kakšen taki mini barček, a ne, so vsi sedeli za šanki, čez pol ure so že najboljši prijatelji, se obešajo en po drugom, govorijo se vse, kar si mislijo. Tako da to normalno spremljajo, prav je del njihove kulture, tako da še ena taka zanimivost. Niso smo samo zadrgani, kako bi mogoče dali to mislo, pa bi tudi reče, da jih tako bi pa ne res, ne, samo možete dati priliko v posebnih okoliščinah. No, tukaj najdemo tudi enega izmed najboljših razgledov v Tokiju. Kar se meni tiče, so trije kandidati za najboljši razgled, za tistega, ki hoče dobiti najboljši razgled.
ali se pravi Sky Tower, ki je v bistvu za moje pojme malo previsok, 600 pa še nekaj metrov iz centra ven odmaknjen. Drug predlog je Odajva, ki bom večkrat kasneje videl, ena regija, ki se mi zdi, da je preniska, spet večkrat ven iz centra odmaknjena. No, potem imamo pa tukaj praktično enega zraven drugega, dva nebotičnika. Enega vidimo sedaj tukaj, to je Metropolitan Government Building in pa potem Robomi Hills, ki ga bomo videli večkrat kasneje. No, Metropolitan Government Building definitivno zmaga v ceni, ker je zato, te cene pač ne moraš premagati, kar je šlo brezplačno. Obstaja tako, kar vidite dva stolpa, južni pa severni. Jaz pa priporočam južnega, ker v južnem imaš na vrhu taki čudovit bar, verjetno bar z najboljšim razgledom. Ko se naročiš kakšno pijačo, no, to zahtevajo, če hočeš ne, se osedati za bar, kakšno pijačo ali pa sladico ima tudi zelo dobre, pa potem lahko tako uživaš v razgledu. Verjetno je najboljših v Tokiju. Če gremo pa dalje, počas do naslednje lokacije, ki sem jo omenil, tudi za razgled, ne, gremo pa takole preko Rush Hourja, da imate mogoče tudi malo občutek, kako to zgleda, to je večerni. Takole se napakirajo v svoje vlake, ne, imaš prav tudi ljudi na postajah, ki jih pakirajo noter, tlače, tako da gre še kakšen dodatno noter. To so prav res skoraj spakirani. No, potem sem se ostavil na tem Scramble križišču. Zelo samo križišče, tiste, ki berete kakšne knjige, ne, v knjigah se zelo pogosto pojavlja, pa tudi v filmih Izgubljeno s prevodom, Tokyo Drift in tako naprej. No, to križišče je znano predvsem tem, ker je domnevno največje križišče na svetu za pešce. Ne, enkrat se odpre vseh šest semaforjev, potem celo križišče izgine kot kocka sladkorja v obravišču, ga kar prekrijejo ljudje množice. No, tukaj vidimo pa eno novo razgledno točko, ki sem jih odkril v zadnjem obisku tam. Včasih sem mogel rade rezervirati kakšen hotel, tako da si videl, a ne? Ali je tako v Starbucks, ki je tukaj, da si videl. No, zdaj je pa čist neka nova razgledna točka, ki sploh nima imena, pa če bo koga zanima, mu lahko dam potem GPS koordinate v neuradnem delu. Drugače pa ta regija, bolj taka medena, ne znana po teh prestižnih trgovinah, že sami vhodi so taki le zelo impozitni, evo, tako da zelo urejeni. No, potem pa pridemo do Robomi Hills, ki je pa po mojem mnenju ta najlepši razgled, kar jih obstaja. Zdaj, za Robomi Hills seveda je vstopnina, ni zastonko, kar je bil prejšnja, ne, government building. Ni po cen, če se pravilno spomnil, tam 20-30 evrov vstop. Dobiš pa za to ceno kar precej, dobiš dostop do pokritega dela, kjer je ta fotografija narejena, dobiš dostop do razgledne ploščadi, ki nima sploh stekla okoli, tako da imaš neokrnjena, ne pogled, kar je sploh za kakšen fotograf, je zelo pomemben, lahko direkt pogledaš čez. Pa dobiš tudi dostop do galerije, umetniške galerije, tako da si tudi to lahko pogledaš, tako da recimo, da malo upravičijo to ceno. Zdaj, Japonci, kot sem že rekel, ne, ena stvar, ki ima zelo rad pri njih, je to, da so zelo urejeni, če si nekaj zmeniš, lahko računaš, da bo to držalo. Ampak po drugi strani pa to bolezni meč isto tudi seveda tebe pričakujemo, ne, ni nobenih odstopanj, nobenih dogovarjanj, koliko ti se mogoče dalo do naših koncih kaj izmenika. Tako da recimo ena izmed takih stvari, ki je pa bila problem, je bil ravno tukaj v Robomi Hills, ker je rad to razgledno ploščad zaprejo, samo da se nečkom pojavil, da bi lahko držali, niti ni, da bi dejansko res držali, ne sem, da je malo preveč vlaga, da zračil, oni bojo že to zaprli in pa se ne da neč pregovarjati, tako zato jaz sem probil malo, a ne, vprašal, če bi se vsem dal, vedeti, da bo na fotko naredim, pa in sploh, ne, ne, pač, ko so pravila, tako, kakor za enega so tudi za vse, tako da to pač možete vzeti v zakup, če hočete dobiti fotografijo brez stekla, pač me vidite na vremensko napoved, ali pa prej pokličite, da jim kupite karto, a ne, da vidite, ali ti znam odprt na ljudi, pa se pa date tako, da so stekla, kakor bi te zelo lušne pojeti. No, tukaj imamo potem še eno tako ljubsta pozicijo, še en tak kontrast, primer, kako ga združujejo, in sicer enega izmed najstarejših lesenih templjev, zgrad in sploh na Japonskem, Zočoji tempelj in pa v ozadju ultramoderen Tokyo Tower, ni to, se ne vidi Pariz iz tle. Tokyo Tower je dejansko čista kopija pariškega stolpa, samo da se ga mogli par metrov višjega narediti, ne. Ne more biti isto visoka ali pa nižji, tako da se ga par metrov višjega naredili, pa nekaj drugače pobarva, drugače pa enak, čista kopija. Da se seveda tudi je dva, ni pocen, pa nisem ga uvrstil na predloge za najboljši razgled, zato ker seveda hočeš ikono fotografirati, pa videti ne pa mogoče na njegov biti. Plus, kar moram te obere, da priješ dobar, kaj čez to je, ali se mi ti vse skrat ne šteješ. Najprej vmesno rak, pa sredna, pa pa je čist streha, tako da se kar moram izplačaš. No, od tukaj
imaš čist eno kratko vožnjo z nadsvetlovno hitrostjo preko Rainbow Bridge, mu reče, se pravi Mavrični most, in prideš v New York. Evo, smo že v New Yorku. No, v resnici je Odaiba, to je še spet ena z teh regij Tokija. Kar vidimo je seveda čisto prava, resnična kopija replike Gipa Svobode. Francozi so bili namreč tako ponosni na to svojo odredino, ki so jo podarili Američanom, da so naredili še eno kopijo in potem so s to kopijo naredili celo turo okolj sveta, da so razvali. 98, da so bili tudi v Tokiju in tudi v Japoncem toliko šeli, da so še enkrat kopirali, pa so si ga svojega postavili. Mislim, da 2000 pa še nekaj, no takrat naprej, ki zdaj že po celi japonski najdeš, mislim, da kar ene par. Imaš tudi v Osaki in tako naprej. Tako da jaz sem zelo navdušen nad tem kipom. Več kar manjši je kot kar njujorški, no za tisti, ki ste bili tam, ne boste pa presenečeni. No, mi jaz potem iz Tokija letela na Okinavo. Interni leti so relativno pocen, čeprav so kar precej dolgi, ne, 2 ure ali več letiš. Te pa seveda ti nizkocenovci poberajo na prtlagi, tako da še en tak protip za vse, kako hočete leteti, kot mednarodni pohodnik, verjetno imaš kar nekaj prtlage s sabo. To prtlago lahko pustite v lockerih, se pravi v teh omaricah na ključ, na letališčih. Edino, kar morate paziti, je, da izberete te prave, ker določene praznijo recimo na 2-3 dni, določene praznijo na en teden, določene praznijo na 10 dni, pa da se potem, ko se vrneš nazaj, da slučajno ni prazna, pa še pač malo do druge noter, čeprav sem prepričan, da če kje biti na japonske počakar, pa kje na kakšni recepciji. Kako se tudi meni zgodil, ker sem se mogel potem čez Japonsko pelati, začin kar sem zato, da sem dobil določene svoje stvari nazaj, ker sem jih na vlaku pozabil, pa so me čakali tam na recepciji. Tako da je zelo, zelo fair. No, mi je zaletila na Okinavo, iz Okinave iz Nahe pa takoj s trajektom na sosednji toček, Tokašiki. Tokašiki je, že samo Okinava je en tak paradiš, tropski raj, ker mogoče ljudi ne pričakuje na Japonskem, da bojo te čudovite bele plaže pa turkizno morje srečali, Tokašiki pa še to bolj. Teda Okinava je seveda bistveno bolj obiskana, a nič ne. Okinava, tako Tokašiki. Skratka, Tokašiki je pa res pravi tropski raj z temi belimi plažami. Je zelo neurejen, tako da kakšnega najema vozila, ali pa to ne moreš imeti običajno, te naprošno kar vezniki raznih hostlov pripeljajo na te lokacije. Lahko pa najameš motorček, to se je izkazalo kot zelo fina naložba, najameš motorček, pa se potem peleš naokoli, pa ga potem samostojno raziskuješ. Seveda, to je vse tropsko, je zelo toplo, tudi na isti višini kot tajvansko, tako da se lahko predstavljate, da ni bilo hladno po noč, pa tudi če te kleke ujame, brez problema prenočiš. No, ko so se vrnili nazaj na Okinavo, Okinava je bistveno večje kot Tokašiki, tukaj odpade, da bi se sam vozil na okrog za kakšnim kolesom ali motorčkom. Za boljšo predstavo, če hočete iz samega juga Okinave do čistega severa Okinave se pelati z avtom, bo trajalo približno 9 ur. S tem, da boste dobro še bil poti vmes na avtocesti, tako da je tukaj precej velik otok. No, mi sem tukaj izkoristila priliko in sva najela njihov značilen kaj avto, kaj kar, in oni pravijo, to so te škatelce na kolesih, mini motorje, vse skup nič 600 cc-jev, tako da pač bo kot nekaj tako kot streho. So pa zelo dobri, motor je kar prop, spoh ni sedržal, je prop, pa se lahko peleš, tako da še ta japonska izkušnja bila. Najela sva ga pa zaradi tega, ker sva hvala je na sever, in sicer v Čurabumi akvariju. Čurabumi je eden izmed najlepših akvarijev, kar sem jih kadarkoli obiskal. Zdaj, meni kot biologa, posebej navdušil ne samo ta njihov public outreach, ki ga dela, se pravi, javnost navdušuje nad morskim življenjem, ampak me posebej navdušil tudi njihov znanstveni program, ki ga imajo, tako da vsi, ki vas zanima morska biologija, vam bo to poslastica, res pa poročam obisk. Še posebej so znani in slavni po raznih edinstvenih programih vzgajanja živali, razmnoževanja živali. Samo njim je marsikaj uspel, ne nobeno drugo na svetu ponovi. No, en izmed takih zadnjih poskusov je ravno razmnoževanje morskih psov kitovcev, ki jih vidimo tukaj. Prej so bili 3 v tem njihovem največjem kromozanskem akvariju, ki je bil do par let nazaj tudi največji na svetu. Zdaj sta pa samo 2 zato, ker je čimta, to je samec, da je v zadnjih, da vidimo, da je pač spolno dozorel in zdaj probajo razmnožiti za to samico, tako da sta sama nežna velikana tukaj v temu akvariju, bomo videli, če ima slučajno rata. Če bi rata, bi bil to velik napredek v morski biologiji, ker zaenkrat ni nic znanjega o tem, kako poteka gestacija, razmnoževanje morskih psov, kitovcev, ki so zelo ogroženi. No, mi so šta tle še mečka naprej, na soseden otoček, otoček Kori, oziroma otok ljubezni, kakor bi bilo prevodov nekak. Tukaj je predvsem zanimala ta plaža srčkov, pravijo Japonci,
Mas ne mi reče, da je mogoče pa spominjati tele tvorbe krmite na kakšne lepe kitove, ne? Ampak oni pa plaža srčko. Tako da tukaj so prišla v bistvu zvečer za zahod, pa ona je pa tako všetila, da so kar celo noč ne preživela, pa potem še eno shod pričakala. Zdaj, kada se premikate po Okinavi, samo en nasvet, oziroma ena stvar, ko bote zelo previdni, so hubov, se pravi njihova verzija propotače. To so strupene kače, jamačake, hubov, jim pravijo Japonci. Te kače so zelo, zelo agresivne. Ne se nabijo, krvijo, da tudi po drevesih plezajo, kjer je tiralo vas hoč. Tako da, če hodaš sam po teh raznih neobljubnih koncih Okinave, moš moram gledati po sebe, pa bom hoče biti malo na to pozoren. Drugač pa nimaš kaj zbez tragičnega. Če si previden, se tudi kače te raj pustim, da mi sam kaj kašno pohodati. Malo pa še ena stvar, to bi pa promoviral, da nikak ne biti malo hubo sake. Te boge hubove vlagajo neke obloženje kače, notri bomo svoje sake, ne? Se pravi, grižo vino, pa potem lahko tisto piješ. Ampak to pa odsvetuje, od čem živzve so to ogrožene živalske vrste, ki ne vidim razloga, zakaj pijo tako, da uporabljam za prehrano. Drugačke pa na Okinavi nikoli ne zmanjka čudovitih tropskih plaž, še ena taka, samo za primer. Razne so, od belih do črnih, do steklenih, do samskih, kjer si praktično čist sam, kjer do mega, do polnih, kjer je tukaj kot Portorož sred glavne sezone, tako da res za vsak okus se nekaj najde. No, naslednja stvar, ki sem videla šla, je bil tale Okinawa World. Sem sva šla zato, ker sva hotla poskusiti ryuku kimono, se pravi tradicionalno okinavsko kimono. Okinawa ima precej drugačno zgodovino in kulturo od preostale japonske, šele pak stoletji nazaj pa dejansko okupirana strani japonske. Tudi arhitektura mogoče malo spominja na kakšno celinsko Azijo, tako kar greš tja pa pogledaš. No in tudi kimono je precej drugačno od celinskega, mislim celinskega, od glavnega reda japonske, od glavnih otokov. Tako da to sva šla hvala sem jaz sprobal, ampak je čist totalna turistična past, tako da mi da se sprobala za to, da ni treba. Razen, če nekako hočete plačati zdobljeno za to, da lahko še kaj imam tako kup, bi bil pa moj nasvet, da če hočete preizkusiti ta tradicionalni okinavski kimono, ryuku kimono, da to raj poskusite na tele njihovi glavni ulici, Hokusai Dori, ker je mnogo, mnogo teh raznih šopov, kjer lahko pač najameš kimono, da bo rečejo pripravi in tako naprej. Pa bo v bistvu bolj pristna izkušnja. No, mi je na Hokusai Dori, glede na to, da so kimono že sprobala, sva šla raj na drugo, značilnost Okinave in to je sladoled. Imajo svojo blagovno znamko sladoleda, plus sil, toplo priporočam. Zdaj je čist pet odvisno dosti pripadovski, mi je se odločil za čist nek tak klasični tropski panč. Najdeš pa razne nore vkuse, od morskega ježka do govedine, do morske trave, tako da vse je živo. Tako da če je nekdo malo od ostrovski, pa hoče kaj ta zagrobat, kaj druge ne bo najbolj, ima priliko na Japonska. No, po obratku nazaj, v Tokijo sem se v bistvu samo presedla na Shinkansen in sva naredila krok iz vzhoda na zahodni del, prečkala sva Japonske Alpe in sicer sva hitela v Toyama. V Toyama se nam je pa budil, zaradi tega, ker sva hvala ujeti enega izmed najlepših naravnih pojavov, ki lahko doživiš na Japonskem in to je rojenje bioluminescenčnih lignov. Dogaja se vsako leto v Toyami, nekje od marca do konca aprila oziroma druge polovice aprila. Tisti, ki hočete to doživeti, zelo zanimiv je, ne, ti bo uspela. Se slišimo? Nekaj? Ja. Zelo zanimiv je, ti bo uspela, ti ne bo uspela malo loterija, prvič ne veš, daj točno bodo rojil. Ni zmeraj to, malo pismo od kimovanja pa od lune. Še enkrat v neuradnem delu za sebe, bolj podrobno razloči, kako lahko mogoče pa vse malo ugibaš, daj bi se to lahko zgodil. Pa sveda odvisno je tudi od vremena, pa ne moraš vedeti vnaprej. Tako da kar se je nama zgodil, rezervirala se dva meseca vnaprej, ker to moraš nabiti, pa so karte razprodane. Prideš tja, postavljaš se na zbirno točko in potem čakaš, da pridejo ribiči, ki te bojo sabo vzeli. Ti nobenih ponoč so pač prišli in rekli, da danes ne grejo na morje, ker so pač pri visoki valovi in to je to. Tako da jih na morje nismo jih mogli gledati, so imela pa to srečo, da so nam bolj srednji oči odprli muzej, ki je bilo posvečen tem bioluminescenčnim lignam in so si potem tam pogledala, kako v bistvu ta bioluminescenca zgleda. Treba ten tak primer. Seveda na morju pa to še v bistvu ne bo impulzivno, tako da če bo nekomu ratar, to pravko poroča. Je pa loterija. Na ena stvar, ki zelo pogosto preseneti ljudi, je pestrost tudi v vremenu na Japonskem. Zdaj to, da je na severu, na samem severu zelo brzo, pa čisto na jug, ki greš dol na Okinavo ali pa še niže, da je zelo toplo to nobenega, da preseneti.
Zelo pogosto ljudi preseneti, ko v bistvu grejo iz zahodne obale oziroma iz vzhodne obale na zahodno obalo, ko prečkajo Alpe. Ne, na Tokijski strani, na vzhodni obali, je bistveno bolj toplo od nama, se je tukaj zgodil, da je bilo recimo v Tokiju en dan prej 30 stopinj, pa sem se na 5 ure perala, še kar se nam v Tojami vrni stopnje, pa 4 stopinje, pa ledeno mrzo veter. Tako da to je nekaj, kam morate upoštevati, tudi pri oblačenju. No in za veter nima nobene želje po zimi, tako da ni bila nekaj najbolj zadovoljna. Jaz sem na to računal, tako da tukaj naslednja lokacija, sem rekel, da jo malo potolažim, bo verjetno najlepša lokacija, kar sem kadarkoli v življenju do zdaj obiskal. In tudi v Hirosaki v polnem sakura razcveta, se pravi, polnem razcvetu njihovih češenj. Zdaj češnje precvetijo, vsako leto imamo to sakura, ne, hanami, sakura hanami sezono, sezono ogleda cvetenja češenj. Cveti seveda cela Japonska, ni to zdaj samo en konc. Ampak samo 7 lokacij na celi Japonski pa priznanih kot najlepših, ne, kot tistih, ki so vrhunske in najboljše, ne, kar si jih lahko človek v bistvu zaželi, da jih doživi. No, en izmed teh je Hirosaki park, ki ga bomo zdaj tukaj videli, kakšno bomo potem še kasneje omenil, ker bi se ujelo vse. Ker še ena stvar, ki je tukaj zelo pomembna, je to, da ne seveda, tudi čeprav cveti cela Japonska, ne cveti hkrati. Ampak se začne na Okinavi že januarja, da bi si mislil, cvetenje, potem se pa ta fronta cvetenja počas promika proti severu, ne, se potem okoli Hirosakija, okoli Aomorija zaključ konec aprila, mogoče prvi, drugi, tretji maj. Ne. Tako da je to cela fronta, zdaj seveda vsako leto je malo drugač, a ne, njih to leto, ki sva bila bila tam, je njih 2-3 tedna vse skrat zamujali, tako da so dejansko jela na vrhu čisto v najboljšem možnem času, ampak kako veš, da je njih ta prava fronta, a ne, na tistem koncu, ko ga hočeš videti, tudi zato imajo Japonci poskrbljen, prvo dnevno napoved imajo, ne samo vremena, ampak cvetenja češen. In to fronto potem kaže, vsak dan poročajo, tudi na spletu lahko spremljaš, napovedujejo, vsak dan računajo, štejejo one cvetke, kdaj bo njihov vrhunec, da je največ odprtih, ne, in potem greš lahko tja, več kot vidiš, da se bo križal, ne, s tisto lokacijo, ki hočeš doživeti, njih ta največji razcvet. No, tukaj sem imela videla malo srečo. Tako da, tukaj je bil Hirosaki, se je začel, Hirosaki seveda ni samo ta park, ampak če boste kadarkoli gor, vam toplo priporočam, da obiščete še ostale okoliške zadeve, ki so čudovite. Ena izmed takih je tale čajarnica, tradicionalna japonska čajarnica in pa park, ki jo obkroža. Ni zastonj vstop, je pa čudovit eden izmed lepših japonskih vrtov, kar sem jih videl, ne sploh v tem času razcveta. Tukaj smo imeli tudi en projekt, v bistvu s Hirosaki turistično zvezo, pa z lokalno izposojo tradicionalnih japonskih kimon, pravih svilenih, smo imeli en projekt, pa smo skupaj v bistvu naredili tako eno fotografsko poročilo, pa malo promocije za lokacije, da smo si ogledali vse te značilnosti. Takole si imamo oblaki svetov, potem v samem Hirosakijevem parku. Pa eden izmed najstarejših zen budističnih templjev v svetu. Takole to so vrata, tori v ta templj. No, drugače pa tele imamo nekaj bliže vidimo tele cvetove, zato ko gospod ljudje vprašajo, tu češnjo popoljko imajo vsako leto, kdo to pobere, nič, zato ker te vse te češnje so krasne, ne dejansko nam dobijo češnje za jest. Ne. Je pa več kot 200 različnih vrst, samo v tem parku posejeni, po celi Japonski verjetno še več. Tako da vsak je več kot drugačna, ena ima malo večje cvetove, ena ima manjše cvetove, različnih barv, od belih do roza, vse vidiš. Ne. Če imaš ekstra srečo, pa potem pri samem Hirosaki gradu, v centru tega parka, doživiš tako da še en tak čudovit zahod za Iwakuni vulkanom. Še ena anekdota, jaz sem tole fotografijo planiral tudi zelo, zelo dolg, mogoče leta, da še reč, da je bom naredil, ampak v originalnem planu je bil, da bo ta grad, ki ga vidimo v zadnjih, ker vsak je bistveno večji, ne, da je pozantan, večji del fotografije zajel. Pa pa, ko sem prišel, jaz sem pa kar nekaj videl, da ga sploh ni tam, kjer v bistvu bi mogel biti. Kaj so Japonci naredili, ki se pripravljajo na olimpijado in renovirajo celo Japonsko, da se enostavno cel grad Viga mi pa prestava za 100 metrov zad na v bistvu sredo tistega polja, tako da ga lahko pa normalno naprej popravljajo. Zdaj, kako je to mogoče, ne vem, ampak pač ko so bili v Nikoli, posod na enice v grad, v bistvu premakne. Tako da zaradi tega je to manjši, ker sem jih bomo tudi gledal zadnji. Pa potem še en čudovit zahod. Prav tako, kot sem že rekel, en izmed najlepših krajev, kar sem do zdaj obiskal. Je pa hanami, ne, to besedo sem do zdaj že omenil. Hanami pomeni pač nek ogled, ne, se pravi, vsakoga hanami bil ogled, festival
češen sakor. Seveda, niso pa samo češnje, samo sakore, tisto, kar Japonce zanima, ali tukaj nekaj različnih cvetlic, ki jih interesirajo. Tako da potem na poti nazaj sem se videla še teh par hananijev ogledala. Eden izmed najlepših je bil v Hitachi Seaside Park, kjer vsako leto spomlad cveti milijone in milijone nemofil, modrih, ne vem koliko je v slovenščini, baby blue tears, je v angleščini, ampak nemofila manja je latinsko, teh čudovitih rožic, tako cela polja prekrije vse v Londonu. Zdaj še ena anekdota, da zdaj so že parkrat rekel, če hočeš imeti Japonsko samo, da si sam tam, možeš biti zelo, zelo zgodan. To, ki sem tudi videl poskusila, sem bila v bistvu eno uro pred uradnim odprtjem samega parka, že na vhodu, ampak že, ko sem prišla, je bilo tako 100 metrska vrsta. Tako da sami fotografi, dejansko bo z vozički za dojenčke in polno opremljen notri fotografski čaka, da se odpre, da bojo laufen na tole znano lokacijo s tem drevesom, pa hribčkom v zadju, pa fotografirali potem te nemofile. Tako da tukaj se žal ni išlo. Kako pa vse dobiš potem tako fotografijo, pa še enkrat, če koga zanima, bolj fotografski tehnični del na koncu veselje. Ok, druga taka rastlina, ki jih glasno fascinira in najdeš posod, so glicinije. Tudi v Sloveniji so se začele zmeraj bolj pojavljati. Tukaj vidimo eno zelo, zelo staro glicinijo, 200 let, čudovito tako, s temi zavesami, rozastimi, tudi po noči, ko svetlijo. No in njega zanimljivosti je bilo to, da delajo sladoleti z njih. Zdaj, njih točno kako delajo ta sladoleti z njih, ne vem, da ne bi slučajno bilo to v Sloveniji poskusil, ker so glicinije blazno strupene, imajo njeno toksino, tako da jih par poješ, pa je že dovolj. Ampak ja, tukaj vidimo, jo, zaenkrat so še živa vlada svega jedla, tako da vkus je bil pa čudovitno, tako kot vsa japonska hrana, kar se tega tiče, so mogoče še bolj umetniki, kakor živi tak so, ne, perfekcionisti. No, na te okolici najdete tudi za tiste, ki rabite malo bolj odmik, ne, rabite mogoče ne ta vrveš, ampak bolj naravo, najdete eno tako regijo v okolici mesta Niko, kjer je v bistvu Niko je kupen, tudi ni tempeljško postavljen sred narave, sred gozda. To je bilo včasih zatočišče zelo, zelo snaga šaguna, tudi da je zbizelo Japonsko skupaj, pa se je potem trebalo posilil, ker ne vse je dovolj. Par stvari, ki jih sigurno poznate in izhaja iz tukaj, recimo so te tri opice, nič ne vidim, nič ne slišim, ne vidim zna, ne slišim zna, ne govorim zna. Tukaj najdete te razbarije in tukaj med dva izhaja ta budistična misel teh treh opic. No, tukaj vidimo pa potem eno miko, to je Shinto Dekla, ki je bilo nekako po naše. Ne. To so bilo včasih zelo, zelo, zelo pomembne svečenice, zelo pomembne kagura, dens, obrede so upravljali in tako naprej. No, smo skrbijo, da se tempel preživlja s protejo raznih kartic in tako naprej. Ampak če ima sreče, če vidiš pri kakšnih teh tradicionalnih opravilih. Naslednja regija, ki jo boste zagotovo obiskali in ki je tudi znana po mogoče pogosto znanja kot najbolj slikovita regija Japonske, je regija okoli Fujija. No, zdaj tukaj imamo še en tak festival Hanami, imamo malo zavajajoče ime, ker imamo imeno sakura, v resnici nobenih sakur, nobenih češenc noter, ampak so iglaste plemenke, ki takole zacvetijo vsako leto, pa potem lahko vidite. A omečka srpski znak, je v redu. Pa potem vsako leto takole zacvetijo v obnožju Fujija. Zdaj, če boste hotel Fuji videti, je spet loterija. Jaz prvič, ko sem bil tam, ker nisem videl sploh, in bi skozi let v oblake. Zdaj, tukaj pa tri dni praktično sem imela čudovito vreme, tako da se je skozi razkazoval vse te svoje lepoti. No in najlepša lokacija, po mojem osebnem mnenju, če hočete v Fuji uživati, je Čudovito pagoda. Čudovito pagoda, zanimivo, sploh ni znana med lokalci, velikrat ne samo turisti obiskujejo, tako da, če boste pravilno tempirali, ne, te pravi termin izbrali, boste lahko praktično čist sami tam. Demija sem bila v obdobju tako imenovanega zlatega tedna, zelo zelo vešče, vsi turisti se ga izogibajo. To je teden, ko imajo Japonci kolektivne dopuste in se gre ogromno internega turizma ali pa potuje okoli po svetu, konca aprila, začetek maja. Ampak zaradi tega, ker je tako zelo glasno, se ga tudi vsi turisti izogibajo, ne, mednarodni turisti. In vse te turistične lokacije, ki sva išla, so prazne, apsolutno prazne, ne, sploh če si šel malo zgodaj. Kar se pa tiče teh internih lokacij, kamor jih potujejo tudi Japonci, pa tako kot sem že rekel, če si bilo zgodaj, si običajno pred njimi, ker se njim dan začne malo kasneje, celim kosmim. Tako da pa tukaj Čudovito sem imela potem zase tudi zvečer, za kolege fotografe in na svet, prepovedana je uporaba stativov, tako da imete kakšne spomke, salvo spomne, da pritrdite kamero, če ko še druge ekspozicije.
Naslednje jutro sem imela še več sreče verjetno in sicer mi je uspelo jeti tole, kar bi večino Japoncev označil kot vrhunec estetike. In sicer Double Diamond Fuji, ne, kadar sonce vzide direktno ven iz kraterja Fujija, Japonci temu reče Diamond Fuji, kadar uspeš ujeti še v cel v okoliških jezerih, je pa Double Diamond Fuji. Zdaj, ta dogodek, če imaš srečo z vremeno, se zgodi samo enkrat, dvakrat v letu, kar sicer ni čist res, spet v neuradnem delu lahko mu pokažem, kako si izračunaš iz raznih višin in paralaks in ostalih stvari še ostale datume, ampak ne, jo, nam je tukaj uspet, čeprav sva bila v tistem delu kakao, naj se to naj nekaj več zgodili. Ne? Tako da ena izmed takih značilnih japonskih motivov. V okolici Fujija imate tudi čudovita čajna polja, meni osebno najlepše je talja Buči Sasada. Zdaj, glede tega slišam razne stvari, jaz bi se vsako preporočam najprej pogleda, ampak v zadnje čase slišam od marsikoga, ki pride v unge konce, pa se poti tudi zelo jezikovi moja fotografija, zakaj sem tle to odhodil, pa ne bi smel. Skratka, slišam, da je menda po novem prepovedano. Včasih smo dobro hodili takole brez problema, krkelišče je dovejeno, WC so bi urejeni, pa si šel, kjer si pač hotel, sam pač ne popolil, ne hodil, znači nisi smel nič vrt, logično, ampak po teh potkah pa ni bil noben problem. Zdaj pa menda to postoji problem, tako da če kdo hoče specifično to polje pogledati, naj se prej pozanima. No, pa še ena skrivna lokacija za tiste, ki ste mogoče bliže pred leti na Japonskem, ki je včasih bila na tem JRPS-u kot slikca, nima nobenega imena na koncu, tako da GPS koordinate, čisto eno tako divje polje cvetlic z Japonsko malo, za te Shinkansen, na Ultra Expressom, ki drgi in Fujijem ozadju. Zdaj tukaj najdemo tudi Hakone regijo. Hakone je zelo znana termalna regija, zelo vulkansko aktivna regija. Tako da, če hočete izkusiti kakšne rjokane, se pravi te tradicionalne kopališče Japonska, je to super. Pridika so pa zelo dragi, ne? Tukaj bi lahko cene tudi čez 1000 evrov na noč. Če ste malo vedvačati, pejte v vrt, pejte na Kjušu, na manjši otoček, pa potem tam kakšen rjokan sprobate. Jaz sem tukaj poskusila njihova tradicionalna črna jajca, ki jih kuhajo v teh žvepljenih vrecih, zato so tako črna. Pravijo, da ti vsako jajce da dodatnih 7 let življenja. Meni se zdi, da je svet velik, lepo, velik zavida, tako da sem raj tri pojedel, vsak slučaj, da je dovolj časa. No, pa so se šla pa namakniti v netradicionalno kopališče Jinesen, eno največjih term, tako zelo moderno vrejen, tako kot pri nam so kakšne toplice, a ne, ne izde tradicionalno. Je pa tudi zanimivo, mogoče tako, da je taka izkušnja, zato ker imaš razne bazene, z raznimi temami. Imaš tudi cel bazen sake, ki se sake okopaš, ali pa bazen vina, pa vino plavaš, bazen kave, imaš bazen rožne vode, kot kar ne vidimo in tako naprej. Ne? Tako da je vse zelo zanimiva izkušnja, čeprav pač ni na tradicionalno. Če boste pa kot tradicionalno, te rjokane, pa tudi tu naprej upozorim, običajno so kopališča ločena, ne? Moški, ženske, noter greš praktično na, da ti je eno pisačko, ki je narejena po azijskih merah, pa še to, ja, pa še to si možeš na koncu v bistvu zronati, zviti pa na glavo, da prijavljajo še vode, ne? In pa se pač tam noter namakaš, ko zgleda to tradicionalno. Pa če imate tatu, vas ne bodo spustili. Tako da kdorkoli ima tatu, apsolutno sigurno ne. Ja, tudi če si tujc, zato meni tatujem ne spustijo noter. No in gremo na srednjo regijo, to je pa regija Kansai. Kansai je nekje kulturno, zgodovinsko središče Japonske, tukaj se je japonska kultura začela. Med vsemi temi mesti v tej regiji je mogoče najbolj znana Nara. Nara je bila dolga, dolga leta, je bila tudi glavno mesto Japonske, pa so pa mogli v bistvu umakniti glavno mesto, politika se je umaknila manj iz Nare, zaradi tega, ker je bil en izmed templov, ki jih najdemo v Nare, toliko vpliven, da je več vplival na politiko, pa so se pa manj umaknili. No, zjutraj je speta, ne? Ta ista strategija, zjutraj greš v tale Nara park, ki ga imaš praktično zase, je res tak spokojen, čudovit, brez množic, uro dve kasneje pa toči drugače kot Maurica, je pa polno ljudi. Tako da se nota čez Torije, ta njihova vrata, se prehodaš. Tori običajno označuje nekaj mejo med nekim posvetnim pa nekim duhovnim pomočjem. Ne? Tako da, kada boste šli v tempel, boste skoraj praviloma mogli čez tempel, mislim čez takle Torije. No, potem spolk zjutraj srečate tele njihove srne, šika. To so svete srne iz Nare. Zdaj tega svojega statusa svetosti se zelo dobro zavedajo, nebno medneč ne sme, tako da ga tudi dobro izkoriščajo. Zjutraj so take spokojne, se lahko čist približaš, z njimi pohengaš, tudi spremljajo te tole okolj po mestu. Zgodil se mi, da sem prišel v trgovini okolj regala, pa me srna pričakala na drugi strani.
tako da jih prosto puščajo praktično povsod. In kar je tudi spet zanimivo, tako zelo japonsko, imaš ogromno ljudi, ki hodijo cel dan po mestu in se mu pucajo za njim te iztrebke, ne, kabalke. Tako da je vse lahko poskrbljen. No, ampak bolj, ki je kasnejši dan, ne, več kaj gužbe, bolj hajnorija, bolj postaja te srne tudi agresivne. Tako da neredko se zgodi, da vidiš cele, da pobijaš turiste, ki jih preganjajo cele trume, cele čelje teh srn, zato ker so zavohale šika senpai, se pravi posebne piškotke, s katerimi lahko hraniš te srne, ne smeš jih znači drugim hraniti. Pač kupaš te piškotke, pa jih potem tako lepo futraš. Zdaj, uradno, naj bilo to tako, da se ti mora srna trikrat prikloniti, dejansko se ti preganjajo, zato da dobi pač en košček in piškotka. Kar se pa raje zgodi, je pa dedena zamot, tako da te uščipne v steklo, druga ti pa pokrade piškotke med tem, kako ga preganjaš. Zjutraj so svete, popoldne so pa bolj brače. Tudi mi, jaz sem na koncu pobegnil na en taksi pred njimi. Drugače pa najdeš v Nara parku razne templje. Zdaj, na japonskem so dve glavni religiji, ne, Shinto pa budizem. Shinto je originalen japonski, tukaj vidimo Shinto tempelj, so taki zelo neoprecani. Je poganska religija, ne, zelo časti narava budizem, pa pač prihaja potem kasneje iz Kitajske. Tukaj bi je tak jutrni obred. No, tukaj vidimo potem en budistični tempelj, to je ta Todaiji, ki sem že prej omenil. To je tempelj, zaradi katerega se je moral v bistvu celo glavno mesto preseliti ven, zaradi katerega je imel prevelik vpliv. Todaiji je največja lesena zgradba na svetu, ena izmed teh njihovih hal. V njej najdete 15-metrskega budo, tako da je res zadeva zavidati, da ne mogoče za predstavo, da tega bomo tam ne zaveto, tako da zdaj prste boje praktično. Ne? Ki pa je še več kot leve manjka. In seveda, to je gužba, ne? To je pa zmeri polka, tako da moš kar čakati, če hočeš dobiti prazen kader. Za vse svetlokusce, za vse gurmane je itak japonska, ne, že meka sama po sebi, ampak znotraj japonske, ki je že tako čudovita za hrano, ne, je pa osaka tisto, kar se šteje spet kot vrhunec vsega, ne, kot center kulinarike. Tako da, če boste na japonskem, pa zanima japonska hrana ali pa nasplošno vrhunec kulinarike, morate pač v Osako na razne njihove zadeve. No, mi smo šli tukaj v prevodu bi bilo, okonomijaki, mi je zglavi najprej šlo, okonomijaki, se pravi, okonomo naredi si po svoje jaki mežaru. Danes bi gre za neko palačinko, palačinko iz zelja in pa raznih drugih sestavin, ki jo potem oni mečkrat zapeče, pa se pa sam dokončaš, zapečeš, kakor hočeš na te pluščadi, ker vidimo tle od spreda, ne. Pa mečkrat sake, ne, res čudovit. Imaš pa dve vrsti tega okonomijakija, ne, imaš ta Osaka okonomijaki, pa Hiroshima okonomijaki, ki sta mečkrat drugačni, tako da preporočam, da vlako skuste. Tako da tle sem bila že na poti dol proti Hiroshimi, ki sem jaz zdaj že omenil, ne, s potoma sem se ostavila še v Himeji gradu, ja, bravo, ja. To je v bistvu mesto, ne, kjer najdete ta grad. V resnici mu je pa ime mečka drugače, prevodil bi spet Bela Škorpljana, pozval sem po lokaciji napravil, ampak ja, Himeji, ta grad. Jaz eden izmed samo 12 originalno ohranjenih japonskih gradov, čudovit, ne, tudi renoviran je bil 2005, tako da zdaj še lepši, kot takrat, ker sem ga prvič videl. Za vse, ki vas zanima, kje je ta fotografija narejena, ker to je specifična ena izmed tistih lokacij, sedmih najlepših za videti sakure, ne, za cvetene češen, to so vse češen drugače, ne, spomnite, vse rokosto cveti, ampak te so bila mila prepozna. Tisti, ki vas zanima, kje je ta lokacija, lahko pa kasneje pokažem na GPS-u, ker je zelo težko najdeti. Moš je to krok, pa pol v bistvu skozi en čivarski vrt, pa tako naprej. Ni videl Himejija. Je pa tudi vnotr, ker še lahko se vedel sam Himejija, ne? Pa si pogledaš, kako to zdaj vnotr zgleda, pa kako so včasih živeli, tako da zelo lepa izkušnja. To je bilo pa poročen. No in pa smo že v Hirošimi, lokacija ene izmed večjih tragedij, ne? Recentne zgodovine. Mimo tega seveda ne moramo jeti, ne? Pač atomska bomba, ki je tukaj eksplodirala, je približno 60 metrov nad to kupolo, ki jo vidimo tukaj. Ta zgradba je ena izmed, mislim, da samo dveh ali treh, ki so po eksploziji še sploh stale. Stale je zaradi tega, ker pač je eksplodirala bomba praktično direkt nad njoj in je samo dol pritisnil, drugič pa zaradi tega, ker je pač litro železna, mislim, železobetonska. Vse ostale je pa praktično tista atomska bomba pometla. Zdaj, v trenutku po eksploziji je bilo že 150 tisoč mrtvih, ne? Od tega, mislim, od zdravniškega osebja več kot 93% zdravniškega osebja pa sestr, tako da to je samo še povečal
težavo, ker je bila zdaj, koliko jih je umrla še na kranu, pa številka ni čist dokončna. Po politiko se ne izpušila, sam povedal, da vse skupaj faksa, pa to tamo ne potrebno. Vrkrat ne bil res samo maskiran eksperiment. To je popis memorijo, kar smo videli, to je popis memorijo muzej. Muzej to proper poročam vsakom, da ga obišče. Zdaj, ko sem bil jaz tam, so ga renovirali, ampak zdaj do olimpijskih iger bo že to vse urejeno, tako da dokor bi letos bo to že vse odprt. Najbolj kar me je prisupnil tam, je bilo pa v bistvu pričevanje še zdaj preživeli, imam posnetih, pa potem intervjuje, kako je v bistvu vse skupaj izgledalo. Tako da to je bilo res tragično. Pa potem, če bo že odprt, ta drugi del, ki bi sicer žal takrat zaprt, se lahko tudi skozi maketno območje s prehodnje, kjer ima v bistvu vse s temi mehatroniko narejeni, da lahko vidiš, kako se je to zgodil, ne. Zdaj ne bom še preče detaljno, kako je res grozno. Za vse, kar ste brali, sad tako hoče živeti, zelo se znamo knjigo, ne. Naš tukaj tudi prav vse te njene artefakte, njene žerjave, ki bi delala iz teh papirčkov, zdravili in tako naprej. Če niste prebrali te knjige, vam pa to prav zaporočam, preverite, da boste tudi mogoče malo bolj razumeli to trpljenje, ki se je zgodilo med civilnim prebivalstvom. Ni bilo vojska tam, bila je industrija, ampak ni bilo vojska. Ok, kasneje, ne morem ne vedeti. No, ena zve takih stvari, ki še spet tam ponazarja ta japonski duh, nepremagljivi, ja, ne, je recimo ta Ginko, namreč cela Hirošima je bila požgana, vse šole so bile požgane, ampak določene drevesa so pa preživela, takole kamni okol teh dreves so bili postavljeni, tako kar vidimo, a ne, v krogu. To pa zato, ker preživeli otroci so že 3-4 dni kasneje po eksploziji, ko so potem glavni požari pač nekaj, so hodili v šolo na prostem pod ta drevesa, tako da so se osedali pač na te kamne in potem tam imeli pač pouk naprej, življenje gre naprej japonski pregovor. Ni pa seveda Hirošima samo tragedija, ki se je zgodila še bistveno več, tako da ne spregledajo tudi ostalih stvari, imam čudovite vrtove, ki so tudi eni izmed najlepših na Japonska, tako da vam tako zaporočam v bistvu. No, še ena stvar za biologe, to so pa te bikojti, se pravi japonski krapi, tisoči na enih barvah, zelo zanimive ribe, vedejo se skoraj bolj kot kakšni kuški, tudi pridejo na pica, pa ti prinesejo, če kaj vržeš noter vodo, ti prinesejo nazaj, zelo radi se čohajo. Ja, prav pridejo, daš prst vodo, pa priješ, da ga čohaš po glavi. Tako da je zelo zanimivo. No, čisto kot zanimivost, vsaka taka riba, ki se tam pošlo in v javno teh parkih in tako naprej, je taka velika odrasla riba, lahko več 10.000 evrov vredna, ne. Pač tam jih imamo tako v teh parkih. Tako da nikjer prilike na Japonskem se mi zdi, da to ne bi trajalo zelo dolgo. Ok, no, zraven Hirošime imate še en otok, Miyajima, ni uradno ime, Fukushima je dejansko uradno ime, no, ampak Miyajima mu pravi zaradi tega, ker prevodo otok templja, ker na tem otoku najdete pač ta eden najbolj pomembnih templjev na Japonskem. Mene kot fotografa je zanimljiv predvsem ta odsev, namreč del dneva, ko je plima, je poplavljen, del dneva je ni poplavljen, ampak mu dneva, ko je poplavljen, še te lepo odseve. Zdaj Miyajima je en izmed tistih lokacij, kamor bi šel kot njihko z JLPS, ne rabaš neč plačati za trajekt, tako da če ga imate, ga ne pozabite. Slabo vzeti. No, pa tudi hkrati je blazno popularna lokacija za lokalni turizem. Japonci po radi se potujejo, tako da če hočete tukaj prenočiti, zato ker boste plimo lovili recimo izven ur, ko te trajekti vozijo, ker vozijo pa zelo čudne ure, zelo hitro nekaj, pa pozno začnejo, si morate rezervirati prenočišče bistveno pred mesece, pred pol leta, prej ali pa še več. Nama se je tle zgodil, zaradi tega, ker so malo zamujali, zaradi ene druge lokacije prenočišča nismo imela več. Pregojevno je pač to, da je trajekt pobegnil, a ne, hotla so ostati zaradi tele plime, pa so pa mogla na prostem preživeti, ne, in ni glih mači kašel, mislil sem, da bo pobrto prav, kakor je bilo, plus imaš medvede gor, kar so malo in ostale želi, tako da priporočam, da si zrihtate prenočišče. Je bila zelo, zelo budna noč. No in pa gremo na naslednji otok, Kjušu. Na Kjušu točko sva obiskala enega izmed najlepših riževih polj na svetu, saj še nisem lepšega videl. Tudi zelo unikatno, zato ker saj edina riževa polja, ki jih jaz poznam, ki grejo direktno takole v morje. To so riževa polja Hanamuru. Tja se pripeleš, to je v bistvu otoček zraven Kjušuja, tako da se pričeravaš avto najeti v ben javni prevoz, tja ne fele, pa se lahko tja pripeleš. Jaz sem tukaj kar kakšen dan preživela. Lahko se med temi polji tudi prihajaš, nobeni problem. Drugače pa na Kjušu, če boste v pravnem času, to je začetek maja, boste doživeli tudi največji festival na Japonskem, pride več kot 2 milijona ljudi,
ko vsi 100 tisoč nastopajočih in tako naprej, tako da res velika zadeva. Cel Kjušu, v bistvu, cel otok se zbere tam, pa potem to Fukuoki, tem mesto doživljajo pa tri dni, imajo te sprevode. No, pa gremo na ta glavni del, se pravi to, kar je bil v bistvu za me, v tem zadnjem potovanju od glavnog razloga greva, to je pa Kagošima, Kagošima za sosedno Sakurajima, se pravi tem vulkanom. Sakurajima je najbolj aktiven vulkan na svetu, zadnjih 20-30 let, mogoče na Kamčatki še bolj, to se malo pregovarjal, ker bi bil, ampak tak, da je res lahko dostopen, je sigurno Sakurajima. Zdaj, Kagošima, to je mesto, ki ga vidimo tle zrama, Sakurajima, ta vulkan je pa tukaj. Dolg časa je bil v bistvu otok, v 80-ih je pa tako močno izbruhnil, da je v bistvu lava povezala z Kjušijo. Tako da zdaj se lahko tudi pelaš gor za avto, tako da delaš krok okoli celega zaliva, samo to traja zelo dolg, 6-7 ur. Bistveno boljša opcija, da se izkagošim z trajektom, tjera čez pelaš nema polovce. Tako da to je boljša opcija. No pa kaj se enkrat na Sakurajimi, se pa lahko prosto okolj sprehajaš, seveda po pameti, a ne, približivati vulkan, vse je uradno prepovedan. Jaz sem to že od doma, mnogo mesto, prej pol leta prej začel spremljati, a ne, te seizmične podatke, da približam ven, da je lahko čakov izbruh, hotel sem namreč vedeti vzduh vulkana, ne. Potem, ko sem tja prišla, sem šla takoj na seizmološki center, kjer smo tudi preverili, kaj se dogaja, a ne, vulkani, oni seizmologi so mi malo svetovali, kje so recimo dobre lokacije, pač na tiste dneve, odvisno od vetra, pa od kraterjev, recimo. No, zanimivost, Sakurajima je edini vulkan na svetu, ki ima tri kraterje, tako da morate malo spremljati, kje bi so tisti, ki so bili takrat najbolj aktivni. Tako da to smo se vse zmenili, pa so poskušali praktično tri dni, dokaj nisem imela na konc sreče. Zdaj, problem je bil pa v tem, da ne bi ujela izbruha, problem je v tem, da je bilo dejansko preveč izbruhov. To je bilo ravno v obdobju, mogoče se spomnite, ko se je pacifiška plošča večkrat pogrezala in so vsi vulkani na tema, v njenem obroču zgorel. Veliko se je govoril pa pisali tudi po raznih medijih o Havajih, ko se takrat čist zgorel, pa bruha. No, Sakurajima je bila že prej eden izmed najbolj aktivnih vulkanov, če ne najbolj aktivni vulkan, ko se lahko predstavljate, kaj je to dejansko pomenil. Imeli smo tri dni non-stop izbruha, ki so te plinijski izbruhi, se pravi pripeljati izbruhi 10-12 km visoki. Tako da problem je v tem, da ni bilo vidljivosti, da ne bi doživeli izbruha. Želel se pa seveda dobiti v večernih ali ponočnih urah, da se vidi glava, če dan se ne vidi to, kar je toliko tega pepela. Tako da poskusila sem večkrat, prvi pristop je bil direkt iz Visitor Center, ki je še tako ne najvišje, ampak ni ta pravega razgleda na vulkana. Drugi pristop je bil potem iz Lavinih polj, kjer so v bistvu prišla zelo visok, čist pod vulkan, da bi se potem gor uspela. Tole je bil zadnja fotografija, tega sem se mogla mrno obrniti, zaradi tega, ker se je vetr prodnalo zelo, ki se je vhodo obrnil in nekaj nekaj, tako kot kada bi začel snažiti, začne pepel dol vadati in to je pa vse zasud. Tako da sem mogla pobegati, naj spet Sakurajima od finala. No, potem so pa najedla zatočišče v bistvu pod seizmološkim, udaljeno seizmološko postajo, kjer je imela tudi v bistvu zaklonišče, betonsko zaklonišče, ko so se tle v bistvu kampirali, so rekli, da je enkrat se bo že veter obrnil, brez veze, a ne, da okrožila na okrog. Tukaj so kampirala, pa čakala, da dobila priliko. Jaz sem hotel dobiti nočni posnetek, ker izabete, hotel dobiti dnevni posnetek, da prija ta stožec, da se vidi. No in ravno sem imel vse postavljeno, kamero sem imel postavljeno na stativ, da ne bo več premikal, da čakam, da je bo pač na lavin izbruh, strombolični izbruh. Ko je izvedet reče, da je prikmetljala fotografirati, lih bo tale plinijski stožec gre zelo visok, jaz dam kamero dole, stativ obrnem okoli in kar nekaj pokne, nekaj počne, da bi nekaj eksplodirati, se obrnem okoli in mi je stativ ležel na tleh polomen, ker je priletela lavina bomba, sem jo pa vzel prav za spomin. To so bili približno 3 km stran od kraterja oddaljena, te stvari letijo naokrog, zato so se tudi pa na koncu odločila v bistvu polomeno zaklonišče, tako da moš biti zelo previden, ni mači kaša. Čist kot zanimivo, spet v sosednji Kagošini, v tem mestu otroci na mesti z rumenimi rutkami, hodijo z rumenimi čeladami, bolj recimo, da imajo tudi tako poskrbe. Pa dnevni odvoz, kot peda imajo na mesti smeti, tako naprej. No, ampak potem, ko je bil stativ že po polomen, seveda, če se nekaj premika, pa se ne bi smeli pomeni sam, da si uporabil prenos v tepa, na tak način bi upravljal, tako da to sem potem nazaj postavil in par ur kasneje se v bistvu vse skrbi in težave so se popračali s tole fotografijo, ki je bila potem tudi svetovno nagrajena vse povsod, mogoče ena izmed mojih bolj prepoznavnih.
Ker je v bistvu to tako, da se je v bistvu ravno oran Sakurajima izbruhala, pa sem nekaj par dobro se bo verjetno malo nabiral ta pritisk, moj sta čas naredil fotografijo zvest, da bo te sledi, a ne lahko. No in pa čisto na konc, zadnje dve, tri sekvence, prej da bi zaključil to, je se kar nekaj vse zatresa in cela gore ga v oknu in seveda ti strele na tabo, da so statične strele, tako da to je bilo res impulzivno, ne, težko povedati. Ne vem, a so se mi noge tresle zaradi tega, da se zemlja tresla same po sebi. No. Zdaj mogoče malo se lažje predstavljati, zato ker je to bilo široka reča, pa mogoče nimate občutka, kako so to velike zadeve. Zdaj sama Sakurajima je približena 1,2 do 1,5 km visoka, v bistvu da izmeraš. Potem pa imamo pa še Stožec, vsaj še enkrat to, tako da to je bilo vse približeno 3 km nad mano, jaz sem pa približen 2 km od spod stov, tako da tako si tako v Angledu. To je bilo res impulzivno, močna ravna. No, naslednja lokacija potem zatim, so rekli, da pa še v Kyoto. Kyoto je japonska omada, mesto tisočerih templjev, sigurno jih je še več kot tisoč. Prvi, ki so ga obiskali, je bil tale Kiyo Mizudera, templj čiste vode, ko je dobil ime zaradi tega, ker je odzad nek slapek teče, pa tisti slapek naj bi te prečistil, pa sploh naj bi bila neka posebna voda. Spet za kolege fotografe, zdaj ne vem, kakšna je trenutna situacija, pa takrat so ga še renovirali, tako da nisi mogel narediti določenih zelo znanih slavnih posnetkov, sploh ob sončnem zahodu, lahko tukaj zelo lepo posnetke narediš, ampak je bilo vse uvid v te folije za renovacijo. Zdaj verjetno so to že zrihtali. Še ena zanimivost iz tega kljub izodere, ne, iz te tekalne ploščadi, ki je bilo takrat zaprta zaradi renovacije, so tudi dolga leta, mislim, da na zadnji, celo 21 let nazaj, da se je zgodilo, ampak dolga leta, stoletja so skakali dol Japonci. To naj bi ti kao prinesel srečo, približno 20 metrov v skok, v globino, če si to preživel, naj bi imel srečo vse življenje. Zdaj, koliko je ta življenje predolgo, ne vem. ampak mislim, da v 90-ih je na zadnji nekdo skočil in preživel, da se pogledal. Torej, samo kot zanimivost, ne kot priporočilo. No, potem smo v regiji Gio. Gio je taka tradicionalna regija, tukaj boste najdeli, boste srečali gejše, boste srečali te templje, razne trgovice s tradicionalnimi japonskimi zadevami, te čajne hiške, vse je tako zelo tradicionalno, tako kakor je bilo v bistvu stoletja nazaj leseno. Potem imamo regijo Potomčo. Ta regija je znana po restauracijah, če ste kulinari, če ste gurmani, če hočete nekaj res dobro razprobati, tukaj boste najdeli najboljše restauracije in če boste imeli srečo, boste tudi gejše pri delu videli. Zdaj, kar se sami gejši tiče, nikar jih ne tako vedi, to pač punce delajo in blazno so občutljive. Jaz sem sicer te anekdote sam slišal, videl nisem nikoli, ampak ne da se dogaja tudi, da se zjokajo tam, zato kar jih oni nadlegujejo, pa jih ostalajo, pa jih hoče fotografirati. Sem pa slišal, da so zdaj določene regije Kyoto prepovedale fotografiranje v veliki meri ravno zaradi tega, ne, ker pač ljudje so preveč nadlegovali gejše in zdaj so rekli, pa prepovedamo fotografiranje in je to to. Ne. No, ena izmed regij Kyoto je tudi Arashiyama. Ja? Arashiyama, to je ta slavni bambusov gozd. Zdaj spet, isti nasvet, kot sem povedal do zdaj. Jaz sem prišel tja ob 6.30 prazno, nikjer do menja, ne? Sam sem bil. 6.30, 7.00 so se začeli pojavljati ostali kolegi fotografi, tudi kakšna stativa, ne? Se nekje postavljamo, noben problem, pa še odstraniš, ali pa kot malo popraviš, pa je odvedel. Ob 7.00 truma, tako kaj da bi odprl zatornico, tako kaj da bi se ulil, ne? Truma. Ob 7.30 pride avtobus in turistov, pa vas pa vidiš več ceste. Dejansko ne vidiš več ceste, ne pretiravam, kot reče, ne vidiš ceste. Ne? Tako da, če hočete imeti zelo spokojno tako letale gost zase, ne, vse te živalce tam, ki so, med drugim boste tudi veliko dečeličnih makakov srečali, teh japonskih ne, snežnih opic in tudi pravijo. Če hočete imeti to zase, morate biti zelo zgodni. To se lahko tako v 5 minutah spremeni, kar dan pa noč. No, rdečelični makaki so spet ena taka zanimiva stvar, sploh za biologe ali pa naravoslovce, ljudi, ki imajo rade živali. To so najbolj severno živeče opice, poleg nas. Ne. Tako da blazno so inteligentni, dokumentiranje več dialektov, da jih imajo v različnih regijah, imajo kulturo, prenašajo znanje iz generacije v generacijo, ki se nekaj ena opica nauči, ostale nauči in tako naprej. Tako da so zelo, zelo zanimivi. No in to so te opice, ki ste moče že daj videli fotografije po zim, sploh v Nagano regiji, se kopajo v teh onskih, ne, v teh vročih vrelcih se noter namakajo. Tako da jo, v Rašijami tudi lahko vidite. Ja, tale mlada je dirka, ki bi bila najboljši list na svetu. No drugače, evo, opica vidi, opica ponovi pravi, ne?
Pa da ne bo pomote, govorimo rdeč, nič nema kako, ne. Ne, da bo slučajno, da niso obrati. No, še en izmed templov, ki jih morate obvezno obiskati, če ste že tam, je Fushimi Inari. Fushimi Inari je odprt skos, niso vsi templi skos odprti, ampak Fushimi Inari, sploh te sprehajalne fotke za njemu, so odprte skos, kot da greste lahko kadarkoli. Če hočete ga imeti zase, isti na svet, ne, ponavljam, zgodaj, ob šestih nikjer novega, ob sedmih pač kolegi fotografi, mogoče kakšni bez zagreti turisti, 37-8 ne vidiš več stopnic. Drugač, po čem je značilen je po teh torijih, ne, se pravi po teh vratih, zdaj to so vrata želja, to so vsa vrata, ki so donirana, na zadnji strani teli zapisi, ki so, so za imena ljudi, ki so donirali. Donirajo pa zato, ker se mi neka želja ali spomenla, ali pa če imajo pa lukaj, da se jim bo izpomenilo. Je pa na tej poti več kot 10,000 teh vrat, tako da so v bistvu kilometri in kilometri sprehajaš skozi kostakle tunelu v bistvu. In čudovit, na koncu imaš čudovit razgled nad Kyoto, tako da tudi za zahod, za kolega fotografije, tudi za zahod je zelo primerna lokacija. Zdaj, kar se templov tiče, ko sem jih omenil, bom pokazal samo ene par. Najbolj znano od vseh je ta Lekin Kakoji, oziroma zlati paviljon, zlati tempelj. Bil je zgrajen, tači Gunga je zgradil zase kot neko svojo upokojitveno hiško, potem je bil pa pač spremenjen v zen tempelj. Res je zlat, pač prevlečen je zlatom. Res je zlat, prevlečen je zlatom. Je pa blazno turističen, ne? Sem si hodil tudi lokalci, če boste šli, boste kupenih otrok srečen, verjetno iz Brca. En tak nasvet, če greste na japonsko, ne rabite japonsko govoriti, sploh zdaj, ker je to že vse prevedeno v angleščino, se pa splača kakšna beseda naučiti ali pa fraza, ne, kakšen, ne vem, kom bom dva za zvečer ali pa sem na seno prosti ali pa kaj tazga, ne. To se splača naučiti, ker so blazno navdušeni, sam da pokažeš interes za njihovo kulturo, za jezik in tako naprej. In že tukaj, če si kakšen otroku rekel, ne, pa če sem na senka, si šel ima, pa da sta se kaj zaletela ali pa da pozdravljam, ne. So bili čisto odušili, ker nekaj, ki je bila vruča okoli tebe, si se hoče stav fotografirati, maile zbirati, da se bojo dopisvali, tako da zelo zanimiv, ne. Niso tako zaprti Japonci, ne, kolikor mogoče stereotipi obstajajo. Tudi blazno so odušili, tukaj so, evo, tretji čarektora kimono, ta ni bil pravi svileni, je bil pač turističen, tako da to še lahko pomeni, čeprav so prava svilena bistveno dražja, se splača, izkušnja je boljša. Ampak tudi tako pa lep svilen, ta klasičen turističen, ne. Polijester, kakor kakor drugega. No, ampak koliko te srečujejo, ne, ti pa pomagajo, te popravljajo pred tem kimone, ki cuke, ne, se pravi prezentaciji kimona, pa se hoče s tabo fotografirati in tako naprej, tako da zelo prijazno so, da sprejeta. Drugi tak tempelj, zelo znan, je Tare, Ruanči tempelj, za tiste, ki ste mogoče v budizem, zem budizem bolj investirani, bo to obvezna destinacija. Meni osebno ni najbolj spregovoril, ne vem, ki se bi napravil frekvenci ali kaj, ampak tale vrt je proslavljen, celi doktorati, in dobesedno ne pretravljam, celi doktorati so napisani v tem vrtu, zem vrtu, kjer med dam pod nobenim kotom nikoli ne vidiš vseh kamnov, pa neke posebne kompozicije so in tako naprej, ampak se pravi, meni nekaj posebej spregovoril. Ljudje pa gledajo tja, pa so sedaj eno hrščar, pa meditirajo po cel dan in razmišljajo o tem o zem vrtu. Tako da, če ste v to investirani, se vam splača in pogledati. No, jaz sem nisem prehiter predol nad razvetljenjem, sva šla naslednjega, Genkwan tempelj. Ta je pa mogoče malo zanimiv tudi za enega, kaj mogoče za zgodovino ali pa za ostale stvari, da ga to zanima. Zdaj, zakaj sem rekel razvetljenjem? Zato, ker ima prav to slavno okno razvetljenja, prav Davidov alignment, ne. Popoljno je zraven še okno trpljenja, ki je pa kvadratno, ampak to okno je najbolj slavno, pa njihov vrt. Če boste šli v jesen, ker tole vse v te javori odzad cvetijo, pa ginkoti in tako naprej, oziroma pred spremenijo barvo listja, ne, je to med najlepši vrt, ki ga lahko vidiš na Japonsko, tako da vam ga toplo preporočam. Za tiste, ki ste bolj za zgodovino, lahko povem, da je cel tempelj zgrajen iz krvavih desk, še zdaj vidiš odtise krvave rok pa nog. Od teh samurajev, ki je legenda, mislim, legenda, so resnični, teh 13 samurajev, ki so se žrtvovali, zato da je potem to Šikaga, šogun dejansko celo Japonsko združil skupaj. Ne. Oni so toliko zadržali te sovražnike, da so se žrtvovali, ne, da so potem imel časti iz teh krvavih desk, ki so bili tam v Umogradu, so gradili ta tempelj. Tako da to še danes lahko vidiš tam in kot za mogoče kakšne grebe za zgodovino. Pa pa Ginkakuji, če ga boste šli samo en tempelj na celi japonski, bi vam jaz tega preporočil, se pravi srebrni paviljon, ne, je kopija, čista kopija zlatega paviljona, naredil ga je vnuk
od Šoguna, ki je naredil zlati paviljon. Zdaj, zakaj se mu reče srebrni? Ne zaradi tega, ker bi bil srebrn, ampak zato, ker naj bi se srebrno svetu v mesečini. Zdaj, kaj poanta vsega skupaj, zakaj mi je ne tako prevzel? Zaradi tega, ker je ta vnuk preziral kakršnokol razkošje, pa ta napuh. Ne, in je ves ta denar, ne je samo ono zlato, kot pač njegov dedek, je ves ta denar uložil naj v vrt, pa v kulturo japonsko. In dejansko je v tistem času ta paviljon postal kulturno središče cele Japonske in takrat so se osnovale določene stvari, ki jih danes poznačilo japonsko jemljo. Iz tukaj ikebana izhaja, iz tukaj izhaja japonski vrtovi, iz tukaj izhaja čajanke, obredi in tako naprej. In seveda fenomenalen vrt. Ne. Na te vrt ima kukaj celo pobočje, v bistvu en sam mah, pa če ima srečo, vidiš od njihaj, koliko parune travce izmaha na puljo, tako da to je res lepo zavideti. Če boste šli sam en paviljon, je to tiskano, da prvo poročam. Drugače pa celo Kjoto tak, če dolit let za let. No in pa še za konc, zelo slavna lokacija, v Kijonu jo najdete, tisto, kar hoče, specifične koordinate, z veseljem, enako drugače, kar dosta težko najdete. Drugače pa še na svet, tukaj morate mi pripomniti, vse te ulice niso zaprte, ne? Tudi v centru bi mislil človek, da je samo za pešake, ni je tudi za avtomobile, tako da nikoli ne smete biti pozabiti, kje ste, tukaj je bilo recimo en tak close call z enim avtomobilom. Ok, s tem zaključujemo uradni del, tako da če so kakršna kod vprašanja, več kot dobrodošli, drugače bomo imeli zato pogostitev.